Friends, fudi reporter Milan Sem, ponovno na sedi resnice, čeprav je danes cvetna nedelja, pa ne počivam, namreč prestregal sem eno obvestilo na operativno-komunikacijski center zaradi povzročanja hrupa, se pritožujejo ljudje tukaj v okolici Maribora. Ob nedeljah na splošno je seveda hrup prepovedan, sploh pa na tak dan, kot je cvetna nedelja, in zdaj sem pravkar prišel, v bistvu hodim proti temu samemu mestu, kjer se dogaja, in tam vidim, je že policijski, govori z gospodom, pa bom kar prisonil mikrofon. Kaj razumete vi, gospod, v nedeljo že tak ali tak ni priporočljivo, da se dela, sploh pa ne na tako nedeljo, cvetna nedelja, ljudje so občutljivi. Gospod Miličnik. Policist, dobro, prosim. Dobro, no, vse eno, pač se zbog. Kaj je slavo s tudi mikrofonom, pa dobro, evo, kaj sem jaz tu dežurno tele v nedeljo, kaj sem soseda obil? Pa razkosu, ali kaj? Dobro, ne, zdaj teme, minute, gospod je z radija, pustite ga primiru, jaz vam pravim, da delate v nedeljo dobro, in to na tako. Pa dobro, ograjo sem za fliko, parkrat potuko, za švaso, da mi pes ne, na cvetno nedeljo vun hodi, pa poje vse do 4 leta stare, pa one druge oblaja, ker imam bolj probleme, če nimam drugi dan, cajta v Avstriji, delam, ker Miličnik, vam je jasno to. Policajst, ja, Miličnikov ni. Policist, ja. Dobro, pusti ma, zdaj te tehnične stvari, pravim vam, da... Pa ti pravim, da moremo grajo za flika, da nima lukne, no. Ja, pa te keri drugi dan. Te, vaša dežurna enota miličniška zdaj tu stala, pa bo dežurala, mi pri lukne. Ja nič, jaz žal bom primoram, jaz vim, da vam... A kaj, daj, plačam ti na roko toto kazn, pa samo da mam mir, da do konca narejim toto grajo, koliko je kazn? Tudi dam 35 € 15 mata za malico, viš, da on je tako spok z auta ni šel, da je zaglaje noter, tvoj oni drugi miličnik in... Zadnjo, ja pravim policist. Pa dobro, policist, daj, koliko 50 dam, pa daj da konca to zaflikam. Ja, kazn je 500 ali pa 250, če v 8 dneh plačate. Kaj? Take so kazni, to vam pravim. Marija! Marija! Kaj mene kličeš? Ja tebe, ja Marija, pridi sem. Če se Slavica. Dobro, Marija te vsi kličajo, ne? Po devici, se pa veš. Daj Jezusovo kri. Kaj, Joža, kaj si pijan že ti? Daj, Marija, daj Jezusovo kri. Čup, reši, kaj si naredil, meni je vseeno, jaz nem zdaj muškat hamburga v nocla tu. Kaj si naredil, presmec ti delam. Presmec? Ja, presmec, ja. Da grema zdaj cvetna nedelja, aj Marija. Si pozabila, da smo včeraj uro pa pol molila? Joža, črni Joža, kaj 32 let že v cerkvi nisi bil? Kdo je molo? Po kaki presme, zjutraj si me pelo po liter mleka pa kruh, pa si rekel tote s tudimi oljčnimi vejcami, pa s presmecim vse povozo. Marija, Jezusovo kri, hvala Bodi. Mislim, vete, kaj vam hočem reči? Ne možeš golo rok danes iti v cerkev? Joža, prenehaj zdaj! Gospod, gledajte, dajte to predstavo končat. Jaz sem vas stokrat... Gledajte, vi moje vero izpovedi. V nebi si sem doma. Se ne znaš dalje! Ker sem tak notranje razodetje, sem dobo. To je bila še ena resnica, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Pa dobro, Joža, kaj tebi se res mešalo? Pa kaj ti si blesa, pa 500 € doglih mama za urade na morju.